Živi naj si narodi, ki krepeni dočaka dan, da kole sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrag, ne sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrag, ne sosed bo, ne vrag, ne sosed bo mejak. Spoštovane državljanke in državljani Republike Slovenije. V času, ko je sonce najvišje na nebu, naša domovina praznuje svoj praznik. Veseli in ponosni moramo biti, da smo se že 24. zbrali ob lipi samostojnosti. Spominjamo se dogodkov na poti v samostojnost in zremo naprej. Vsak od nas je odgovoren pri oblikovanju naše skupne prihodnosti. Brata Ipavec sta že med svojim študijem na Dunaju gojila kulturno delovanje prežeto z domovinsko ljubeznijo in ponosom na svoje slovenske korenine. Benjamina bolj kot zdravnika poznamo kot skladatelja, ki je ustvaril veliko pomembnih glasbenih del in velja za osrednjo skladateljsko osebnost od koncu 19. stoletja na Slovenskem. Mešani pevski zbor župnije Homec pod vodstvom Uroša Peleta nam bo zapel pesem Benjamina Ipavca Slovenska dežela. Prosim. Jaz vem za deželo prelipo slovi, vsakdor jo poznajo visoko časti. Slovensko deželo jaz mislih imam, nikdar je visoko dosti slad ne znam. Zatorej resnično povem, zatorej resnično povem. Slovenski deželi enake ne vem, slovenski deželi enake ne vem. Lepi deželi prijatelje imam, od lica in srca jih dobro poznam. Njih srce je čisto prav kakor zato, prijatelja svojega pozabilo ne bo. Zatorej resnično povem, zatorej resnično povem. Slovenski deželi enake ne vem, slovenski deželi enake ne vem. Na ta slavnostni večer med nami lepo pozdravljam podžupanji občine Domžale, gospo Jano Miklavčič in gospo Renato Kosec. Kot slavnostno govornico na današnji prireditvi pred mikrofon vabim gospo Renato Kosec. Prosim.
Spoštovane državljanke in državljani, veliko čast in veselje mi je, da lahko danes spregovorim na prireditvi, s katero obeležujemo Dan državnosti. Zbrali smo se, da skupaj proslavimo rojstni dan naše države, da se spominjamo poletja leta 1991, naših takratnih upanj, hrepenenj, naše izjemno močne želje in volje, da se ustvarimo svoj lasten dom. Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. So bile tedaj besede predsednika predsedstva komaj rojene, samostojne in neodvisne Republike Slovenije. Prav vsi se zagotovo spominjamo dne, ko se je pred trgom Republike zbrala nepregledna množica vseh, ki so želeli biti priča pomembnemu trenutku v slovenski zgodovini, razglasitvi neodvisne in samostojne Slovenije. To je bil večer poln upanja, velikih pričakovanj in navdušenosti. S ponosom smo dvignili slovensko zastavo, vihrale so po mnogih vaseh, krajih in mestih. Slovenci smo končno krenili na novo, samostojno in neodvisno pot. Minila so leta in Slovenija je premagala številne ovire, si pridobila mednarodno priznanje, veljavo in prepoznavnost. Po drugi strani pa je na domačih tleh počasi izgubljala stik in posluh za svoje ljudi. Najpomembnejše vrednote, kot so spoštovanje, poštenost, enotnost ter skrb za skupno dobro, so izginjale in izrivati so začele vrednote, katere naših predniki niso poznali in jih niso živeli. Tekmovalnost, egoizem, sebičnost, pehanje za materialne dobrine, neposluh za soljudi ter skrb za lastne interese. Vseeno upam in verjamem, da znova premorimo toliko moči, poguma in optimizma, da se združimo, zaupamo in skupaj premagamo nesoglasja, si zastavimo nove cilje. Cilje, ki bodo vedno sledili interesom vseh državljank in državljanov, ne glede na njihovo politično, versko ali kakršnokoli drugo prepričanost. Spoštovani, danes smo se zbrali pred lipo, simbolu slovenstva, znanilcu samozavestne, odločne in samostojne Slovenije. Že naši predniki so se zbrali okrog lipe, ko so sprejemali pomembne odločitve za skupnost, razsojali v sporih, glasovali in praznovali. Lipa obvladuje prizorišče teh srečanj in simbolizira nujnost, da se demokracija vrača k svojim izvorom, k ljudem in njihovim temeljnim vrednotam. S pravimi vrednoti pa živite vi, drage krajanke in krajani. Saj ste povezani, združeni, vedno pripravljeni prisluhniti, pomagati ter priskočiti na pomoč sočloveku, vsak po svojih najboljših močeh. Le združeni, vsi skupaj, z medsebojnim zaupanjem in dialogom, bomo lahko rešili probleme, ki so pred nami. Imamo znanje, sposobne, pridne in delavne ljudi ter voljo, da povežemo vso našo energijo in ustvarjalnost za skupno dobro vseh nas. Dragi gostje, čestitam vam ob našem skupnem in največjem prazniku Dnevu državnosti. Verjamem, da bo naša prihodnost dobra in da bomo skupaj obudili državo, kateri bomo brezpogojno zaupali, jo spoštovali, državo, o kateri smo sanjali tistega poletnega junijskega večerja. Srečno vsem skupaj! Sanjam deželo, ki pravični mir pozna. Dolga je cesta, po kateri prideš tja. Ta pot je brez konca, a vodi naprej. Premnoga življenja ugašajo v njej. Krste junakov zamudile so pokap, mati za manje položila cvetje v top. Žaluje še zemlja, oblita s krvjo. Svinčeno je morje, železno je nebo. Mrtvi zvonovi so bili brez zaklonišč. Zadnja svetloba bo razuma bede blišč. A človek ne more verjeti v temo.
Odprimo vsa okna in ozrimo se v nebo. Katedrale, mostovi, domovi, bolnišnice, gledališča, plesišča, magistrat, stvari izgubljajo imena. Vse bolj kot hiše so brez vrat. Svobodno sonce naj sije spet, na to deželo in na ves svet. Svobodna pesem za vse ljudi, topel grmenje ne preglasi. Svobodno sonce je skladba skupine slovenski band 8 iz leta 1992. Napisana je bila za humanitarne namene za Bosno in Hercegovino, kjer je takrat divjala vojna. Avtor glasbe je Aleš Klinar. Večno aktualno besedilo pa je napisal Dušan Velkavrh. Aranžma za današnjo izvedbo, v kateri sodelujeta Mladinski pevski zbor župnije Homec pod vodstvom Erike Rode ter mešani pevski zbor župnije Homec, je napisal Uroš Pele. Prosim. Sanjam deželo, ki pravični mir pozna. Dolga je cesta, po kateri prideš tja. Ta pot je brez konca, a vodi naprej. Premnoga življenja ugašajo ob njej. Krste junakov zamudile so pokoj. Mati za manje položila cvetjo toj. Žaluje še zemlja, oblita s krvjo. Svinčeno je morje in železno je nebo. Svobodno sonce naj sije spet na to deželo in na ves svet. Svobodna pesem za vse ljudi, dobro brnenje naj preglasi. Mrtvi zvonovi so bili brez zaklonišč. Zadnja svetloba porazuma pride blišč. A človek ne more verjeti temu. Odprimo vsa okna in ozrimo se v nebo. Svobodno sonce naj sije spet na to deželo in na ves svet. Svobodna pesem za vse ljudi, toko brnenje naj preglasi. Svobodno sonce naj sije spet na to deželo in na ves svet. Svobodna pesem za vse ljudi, toko brnenje naj preglasi. Svobodno sonce. Ditve se iskreno zahvaljujem vsem, ki ste svojo prisotnostjo počastili jutrišnji praznik. Posebna zahvala gre današnji slavnostni govornici, gospe Renati Kosec, podžupanji občine Domžale. Mladinskemu pevskemu zboru župnije Homec pod vodstvom Erike Rode in mešanemu pevskemu zboru župnije Homec pod vodstvom Uroša Peleta. Hvala tudi vsem organizatorjem današnje prireditve,
krajevni skupnosti Homec Nožice, krajevni skupnosti Preserje, župniji Homec, prostovoljnemu gasilskemu društvu Homec, kulturnemu društvu Jože Gostič Homec, skavtskemu stegu Homec, župnijski Karitas Homec in športnemu društvu Homec. Vsi skupaj vas lepo vabimo, da druženje nadaljujemo na Homškem igrišču s kresovanjem in pogostitvijo. Čak, pa. Tukaj pred nami imamo simbolični kresle na Homcu, na simbol pač jutrošnjega praznika. Ja, nič kaj več za reči. Kdo ste organizirali? Skauti, Homški, povej. Ajde, Ja, kdo? organizirali smo Homški skauti, pač prinesel drva pa to, ne. Pa za kuru je en majster z imenom Luka, ki je del tamle nek. Pa se samo nekar fajn. Ja, verjetno. Torej, huri, ne? Ja, kuri pa valjda. Ja. Pa vroče je to. Kot ponavadi, pač pričakovano. Idemo v hajce. Bombardirali pa neki. Zdaj to šimukali, da so pri nas gledali tudi.